bo to pomenilo za pop, ne, predvsem za Evropo takrat. No, naslednjih nekaj desetletjih, zdaj jaz zanemarjam vojno, ampak kasneje prišel do baby booma in se je zdelo, kot da to ni relevantno vprašanje. Ampak, da sem se oglasil, je pa predvsem posledica tega, da sem pa zdaj že več desetletij priča, kako se to ne samo ponavlja, mislim, kako se je na nek način ponovilo, ampak se je zelo razširilo in v resnici je danes v zahodnem svetu, ki je v veliki večini, bodi si stare Evrope ali pa dežel, ki so jih Evropejci poselili, razen par izjem, recimo, zdaj sicer že tudi vse več azijskih primerov, ko pa v resnici prihaja do precej bolj problematičnih posledic teh demografskih sprememb, celo kot so si jih takrat zamišljali v 30-ih letih. In če zdaj tle je bilo veliko govora o Evropi, deloma je bilo omenjeno tudi, kako se mi tukaj v Sloveniji soočamo s tem, ampak bolj omenjeno, ni bilo nekega širšega razmisleka. V resnici smo pa pred spremembami, zdaj sicer že tudi širša javnost pa politika počasi vidi, tisti, ki smo se s tem strokovno ukvarjali, govorimo o tem, že vsej 30-40 let je sam, tako rekoč, v celi moji aktivni dobi o tem govorim, pa ni bilo nekih, mislim, nimam občutka, da me je sploh to resno poslušal. In z tega vidika, ko pogledate, da je recimo Evropska unija, če ne govorimo o kakšni manjši državi, dosegla 500 milijonov prebivalcev in bo na tej ravni ostala, pri čemer se starostna struktura izjemno hitro spreminja in mi smo v smeri in na poti, da bo čez 30 letja vsak tretji prebivalec skoraj že, ne, vsak četrti pa zanesljivo, starejši od 65 let, da se srečujemo ne samo tukaj, ne, pred parlamentom, ampak po pariških ulicah s požiganjem avtomobilov, pa hočejo samo za 2 leti povečati delovno dobo na 62 let, 60 na 62 let, kar je anahronistično v Evropi. In če pogledate, sedanji francoski pokojninski sistem ima 38 privilegiranih skupin, da samo eno naštejem, državni uradniki se lahko upokojijo 2 leti prej, kot vsi drugi recimo. In kako bo Evropa na te izzive, s katerimi se vsi v Evropi srečujemo, odgovarjala, po drugi strani pa imate, mislim, večkrat omenjeno Kitajsko, pa ni edina, ne, tudi Indija je vsej tako aktualen primer, v nekaj desetletjih bo v Indiji več prebivalstva, kot je na Kitajskem in tudi ona, na mnoge segmente ekonomskega življenja celo uspešneje posega kot Kitajska. Recimo, če pogledate računalniško področje, veliko bolj tudi na nek tržni, globalni način. Tako da, mislim, jaz tudi ne bi rad bil predolg, mislim, o vsem tem bo treba razmišljati in Špengler je gotovo, mislim, ponudil nekatera izhodišča za to. Zdaj, če na koncu še eno moje stališče povem, veste, ne samo na individualni ravni, tudi mogoče še bolj na ravni države ali pa, dobro, nacije, če hočete, neke širše skupnosti, je predvsem odvisno
mislim, ne samo kako dobro to doživeli, ampak tudi na dolgi rok preživetje, če imajo dovolj moči in energije, da preživijo. Ne? In zdaj, če bi kot demograf še nekaj dodal, potem je jasno, da če se stopnje rodnosti, kako jih imamo, tudi pri nas v Sloveniji, ne dvignejo vsaj nekje blizu dva otroka na žensko povprečju. Mislim, v demografskih krogih smo vse bolj prepričani, da na tak način dolgoročno ni mogoče rešiti cele vrste vprašanj in tudi ne ohraniti neke zdrave identitete, če hočete. Ampak mi zdaj že 4 leta v okviru inštituta Jožef Stefan ene konference organiziramo stvari, nikogar ne zanima. Kira je pa nezdrava identiteta? Kaj ste omenili zdrava identiteta? Čisto slovenska ali kaj? Pretežnost slovenskih krvnih skupin. Se ne gre samo za... Se to me malo zanimalo, čisti kaj so zdrave. O tem bi lahko veliko govorili. Najbrž bi nam Slovence moralo biti do tega, da če smo dosegli to, kar smo dosegli, ne glede na to, kar se nam je se dogajalo, da se ohranimo kot vitalna identiteta na tem delu Evrope. Ampak zdaj, o tem, kar je Merkelova govorila, ampak ona je v osnovi rekla, da multikulti je strampo. Ne? In tudi nimamo primera v svetu, kjer bi multikulti deloval. Ne? Zdaj, če tako malo po domače povem. V Ameriki, ne? Z tega, ampak, ko ste rekli zdravi... To ste vi rekel, no, pa me zanima, kaj je nezdrava identiteta. Isto bolj, da samo kritično še to rečem, premisli o tem, ampak v osnovi gre za to, da nam tudi znanost mnoge stvari kaže v povsem drugačni luči kot v preteklosti. Nekaj, mislim, če vzamete genetske raziskave, v 20. stoletju, v Špenglerjevem času, se je zelo veliko govorilo o, ne samo, da je rasizem bil izjemno vroča tema, ampak če z današnjega znanstvenega vidika pogledate, niso imeli pojma o teh stvari. Na Švedskem so do 65. leta imeli zakone proti... Do 75. ali pa celo mislim... Malo rasistične zakone, ja. Ja, da prizadeti niso smeli imeti otrok. Pa niso nič vedeli o genetiki. Mislim, niso vedeli tega, kar vemo danes. Tako da, mislim, vse to so relevantna vprašanja in bi bilo treba razmišljati o njih. Ampak z demografskega vidika je pa nekaj zelo jasno. Ampak jaz sem z tega demografskega mislo bolj zdravo, ne? Da enostavno se neka osnovna identiteta skupnosti ohrani. Ker če nimate nekih še vzdržnih razmerij med velikimi skupinami, pa zanimamo samo otroke, odrasle in stare, potem je jasno, da se to ne more zgoditi. Mislim, to vam lahko z matematičnimi modeli demografi zelo, zelo lepo pokažemo. In tako nizka rodnost, čez neko dolgo obdobje, to ogroža. Ampak po drugi strani pa pravim, skoraj nikogar ne zanima. Zdaj Evropa, tudi širše bi lahko rekli, da si zatiska v oči, veliko je takega govorjenja, da ljudi radi poslušajo. Ampak do zdaj še ni bilo v takem obsegu, da bi še bistveno bolj kot do zdaj povzročalo probleme, ampak to ni linearni proces. To je nelinearni proces in nekaj časa ne opazite, potem pa nenadoma pride do velikih sprememb. Tako da, to sem hotel povedati, zlasti še, ker je Špengler razmišljal o tem in na več mestih tudi piše o tem. Hvala lepa, odprl ste pomemben problem. Mislim, da je pravilno besedo profesor uporabil.
Urok sem, urok je v bistvu za preživetje. To je temeljno znamenje tega zatona. Ne? Daj, o negativni eskatologiji, ne? To je seveda, kot je že profesor Vasko Simoniti podaril, to je naš pogled. Ne? Morda se zdaj mi obravnavamo zaton zahoda. Morda že zdaj piše nekdo knjigo iz vzhoda, spon vzhoda. Ne? Zelo verjetno. Ne? On ima seveda popolnoma drug pogled. Ne? Mogli ima tudi sebe v centru sveta in tako naprej. Ne? Se pravi, predvsem gre za to, da ugotovimo, kaj se dogaja. Jaz nimam tudi dogovora. Ne? Cimo, mi danes uporabljamo izraz kitajski kapitalizem. A je to ta pravi izraz? Že prej sem rekel, da je kapitalizem sam po sebi nesrečna beseda. Če je kitajski kapitalizem, potem je saj na ravni civilizacije na kitajskem zmagu antropocentrizem. Lahko da imajo še svojo kulturo pa vrednote, ampak to sta potem dve različne stvari, ki se tam morda med seboj bijete in tako naprej. Ne? Kar se pa teče na moment zdaj vsega ogroženosti, ne? Samo na eno stvar upozorimo. Ta agresivnost ni treba, ekspanzivnost ni nujno agresivna. Je lahko zelo miroljubna. Zanimamo kitajske restauracije. A mislite, da so to samo restauracije? Jaz sem pripričan, da gre za mrežo, dobro organizirano mrežo, za katero Kitajska mi je rekel, da udba... Financira. Ja, nadzira. Ker zlepa ne propadajo. Se pravi, jih se vsako ceno vzdržujejo in to nežanski cesti, kaj sem jaz, ne, se vozim. In seveda večkrat pojest, tako, včasih mi paš. Ne. To je bilo pred 10 letem. Začeli smo hoditi z vnukinjo, ker sem tam mami hodil še hrano in tako naprej. In ta kitajska restauracija sem imel hčerko. Danes to 20 let stare. Ta hčerka je tam zelo dobro slovensko, kitajska, naša ne zna kitajsko. In zdaj zanimivo, da je teh 100 kitajskih otrok samo na slovenskem, ki znajo zelo dobro slovensko, kakšen potencial je to za Kitajce. In tako naprej. Res ni samo za te romazanske stvari, ampak te kapilarne. Ja, profesor Lošič. Zdaj, težko je seveda, da podvrati, v katero smer bo šta Kitajska naprej, ne, približen se nam to nekaj kaže. Ne. Jaz posebno sem bil na Japonsko ne, in to je bila ena zelo, zelo dobra izkušnja. In samo upam, da bo Kitajska približno v tej smeri šla naprej. Namreč, zakaj je dobra izkušnja? Tudi v tem, pač, da ne govorimo o gostoljubju, tako s tem torej, ampak v tem smislu, ne, da je to neka civilizacija, ki globoko v sebi ohranja svojo identiteto, recimo čisto zgodovinsko, zenovsko, če hočete. Ne? Po drugi strani pa je prevzela praktično in razvila naprej še mnogo bolje skoraj da, ne? V tehnologiji kot zahod, nekaj te prednosti civilizacijske zahoda. Ne? Zdaj, seveda, tam je bil fašizem. Ne? Pred letom 45 in to je njihova neka strahotna izkušnja, tudi neka katarza je bila potem, kot je bila pri Nemci. Ne? Da je tega, recimo, Kitajska ni imela te izkušnje. Ne? Ampak samo upam, da bo šlo v to smer. Jaz čisto verjamem temu, da so, če zdaj zelo konkretno rečem, kitajske restauracije lahko da so subvencionirane tukaj. Ne? Če gremo čisto na nek konkretni primer. Ne vem, lahko da so. Ne, ne vidim pa v tem kakšne posebne nevarnosti, tudi v tej demografiji, kar je govoril kolega. Ne? Ja, zmer je bilo tako, da pač demografsko deficitarne regije so se polnile postopoma z prišleki, da tako rečemo, ne? In se je pač ta genetski material mešil. Ne? No, se zadnje, tudi moja babica iz Dubrovnika, jaz sem popolnoma Slovenca. Ne? Tako se dogaja z Vojnoviči, z Marsikom, ki tukaj dela. In, mislim, v tem jaz ne vidim kakšnega posebnega problema. Ne? Hujši problem Evrope vidim v tem. Ne? Kako se odreči pre velikim, recimo, temu potrošniškim apetitom, ker pa se tu je en začaran krog, zakaj hoče Evropa tekmovati z, recimo, Kitajsko v produktivnosti, ne? Zato, ker pa smo navajeni na nek pretirano potraten in pretirano, pač, recimo, tako rečemo, potrošniški način življenja. Vozijo se od vse posod, v vsakem marketu, mi imamo dane nekog teh, od Eurospina in Leclerca, posod je vse. Kar je absurdno, zato ker kamioni vozijo iz Kopra v Litvo, recimo, in podobno. Te stvari so absurdne.